Pozdravljena. Imam telefon in nekaj vprašanj za Madera terapijo doma. In bi rada odgovorila na vprašanje. Do sedaj sem se valčkala že približno 8-krat, ali še ni vidnih rezultatov, zato predvidevam, da delam kaj narobe. In bom najprej na tole vprašanje odgovorila. Zdaj, ko začnemo izvajati Madero terapijo, vedno priporočamo, da se naredi analiza obstoječega stanja, kjer približno določimo, kakšno stanje imamo in zakaj, kaj nam to stanje povzroča, da približno vemo, kako dolgo bomo rabili proces preoblikovanja telesa in kdaj približno lahko pričakujemo rezultate. Kdaj ni rezultatov? Po 8 maderoterapijah bi jaz najprej vprašala takšno stranko, koliko minut se na primer masira, izvaja maderoterapijo in kje je, na katerem predelu. Torej, ni rezultatov na celem telesu, ali ni rezultatov na primer samo celulit pa noge. Ni rezultatov pomeni, da ni dobenega odziva. Kakšen je odziv maderoterapije, imam telo, to pomeni, ko se jaz zdaj začnem masirati, izvajati maderoterapijo, moram doseči rdečico. Ko se izvaja maderoterapijo z bilo katerim valčkom, moram doseči prekrvavitev, cirkulacijo. To vidimo tako, da dosežemo rdečico, dosežemo taki občutek ščemenja, dosežemo bolj, če primemo tole nogo, ko smo obdelovali, ali drugo, je, mora biti toplejša. Če tega ne dosežemo, delamo premalo časa. Če mi samo valčkamo na hitro, pa gremo hitro čez celo telo, rade se bi pa preoblikovali ful, na primer stegna, jahalne hlače, ampak sploh ne dosežemo rdečice, ne dosežemo prekrvavitve, potem smo prehitre in ne delamo tega bistva, to, kar mora maderoterapija delati. Torej, prvo vprašanje je, kakšen je odziv telesa, ko izvajamo maderoterapijo na enem mestu, na primer na nogi, ali dosežemo rdečico, kako hitro dosežemo rdečico. To je bistvo, tako dolgo moramo izvajati maderoterapijo, da dosežemo to segrevanje, rdečico, občutek ščemenja. To je z segrevalnim valčkom, z prvim valčkom, bom pošla kasneje valčke po namenu uporabe in minutaži, kasneje malo več o tem povedala. Ampak zdaj, da odgovorim na to vprašanje, tako da to je pomembno, koliko časa smo izvajali maderoterapije, v kakšnem časovnem zaporedju smo izvajali maderoterapijo, ali smo to 8-krat vsak dan, ali smo 8-krat enkrat na teden, ali smo 8-krat vsaki drugi dan, vsaki tretji dan, to, ko je najbolj priporočljivo. In tako sem rekla, kak je odziv ima telo, kaka minutaža je, na katerem predelu delamo, kakšen je, pol me zanima, v kakšnem časovnem zaporedju smo to izvajali. Pol me zanima, ali se je pač izvajalo slikanje na začetku, pa če pol opaziš, pa slikanje pol nekje na sredini, po četrti, po osmi, ali pa pol, kak načem lahko po vsaki, ampak najboljše je, da nekje po vsaki peti maderoterapiji se slika. To pomeni zdaj, da če si naredil slike prej, pa narediš slike kasneje, da lahko primerjaš, pa da lahko vidiš, da je nekje približna ista svetloba, ista oddaljenost, ista razdalja, isti kot, da lahko meriš pikice na celulitu ali pa obseg lahko sicer merimo z oblačili, najraztegljivimi oblačili, z tehnico, z centimetri. S tehnico sicer ne priporočam zaradi tega, ker maščoba, ko obdelujemo telo, preoblikujemo telo s pomočjo maderoterapije, lahko izgubimo kar nekaj centimetrov, pa zelo malo maščobe. Tako da je najbolj pomembno obseg in vides in kako so mi prav oblačila, ki se ne raztegnejo. Tako da to je en del. Drugi del me bolj zanima, kako so bili odzivi na maderoterapijo, ker odzivi na maderoterapijo nekako morajo biti,
To so, da pogosteje da prvih nekaj maderoterapij moramo pogosteje začeti hoditi na WC. To pomeni, da smo pospešili izločanje vse medceličnine, odvečne tekočine, ne vse medceličnine, ampak odvečne tekočine in toksino in maščobe, ki je pač smo spodbudili s pomočjo intenzivne masaže s pomočjo maderoterapije v medceličnino, to moramo vse izločiti, tako da mora biti povečano izločanje tega, zato tudi priporočamo, da se po maderoterapiji 15 minut intenzivno potiš, tako da bi te tukaj povabila tudi k vprašanju, ali si opazila bilo katere druge dejavnosti, ali si samo izvajala maderoterapijo na hitro, pa nisi niti dovolj se grela, pa niti dobene druge dejavnosti opazila. To je to. Naslednja stvar je, ker poročamo ravno, da se po maderoterapiji nekje to vse izloči in da se 15 minut nekje potiš. To pomeni, da poizvajaš neko telesno aktivnost, pri kateri se boš potila. Zakaj telesno aktivnost, zakaj ne samo sauna ali grelna blazina? Zaradi tega, ker karikirano gledano, če jaz porabim 2000 kalorij, moje telo danes da normalno deluje. Pa bom izvajala maderoterapijo in ker imam nekaj maščobe, bom to maščobo sprostila v krvni obtok, bo moje telo moglo porabiti 2000 kalorij iz moje prehrane in 500 kalikirano gledano, ker tega nismo merili, pa ne moremo zmeriti, naprimer 500 kalorij iz maščobe, maščobnih celic, ko so sprostili maščobo. In teh 500 kalorij moram jaz to porabiti za delovanje telesa ali pa nižati kalorijski vnos. Kalorijskega vnosa mi sicer ne priporočamo, da se ne niža mazni metabolizm, da se ne gre pod to, ampak priporočamo povečano telesno aktivnost, kjer se še ob tem spustiš in porabiš maščobo in v krvnem obtoku in v limfnem obtoku. Se pravi, da mi z intenzivno masažo, z pomočjo valčki, s pomočjo maderoterapije spodbujamo maščobno celico, da sprosti maščobo. Ta maščoba gre v krvni obtok pa v limfni obtok. V krvnem obtoku se mora porabiti za delovanje telesa, zato priporočamo pospešeno telesno aktivnost, v limfnem obtoku pa se mora izločiti iz telesa s pomočjo urina, blata, znoja. In zato priporočamo nekje 15-minutno potenje. To je pol tisto idealno, kako rečem, da boš opazila obseg zaradi tega, ker s pomočjo maderoterapije si dosegla cirkulacijo, limfo, pospodbujanje maščobne celice, da sprosti maščobo, pa fascijo si delala bolj prožno, bolj raztegljivo. In če pa hočeš še zgubiti obseg, pa moraš to izločiti iz telesa. Če se gre, to je pol eno, če smo pri obsegu, če smo pa pri samocelulitu, da nimamo nič maščobe odvečne, pa moramo samocelulita se znebiti, mi pravimo temu drugi tip celulita, celulit, ki je pač nastane zaradi, poglavitno zaradi fascije, je fascija dosti, ker je dosti pač, kako rečem, bolj zlepljena. Fascija je vezivno tkivo, ni koža največji organ, ampak je fascija vezivno tkivo največji organ, je najbolj občutljiva na vse hormone, in da s pomočjo vseh receptorov prenaša vse informacije, 2/3 fascije sestavljeno iz vode. Fascijo poznamo površinsko, globinsko, mišično, visceralno fascijo, v bistvu drži vse celice, tkive, organe, nakupil, kako ne rečem. Fascija je, če si predstavljamo pomarančo, da na pol prerežemo vse tisto, kaj je bela ovojnica, koža, to je fascija, ko drži skupaj celotno pomarančo, lupek, posamezne delčke pomaranče, če gremo v globino. In površinska fascija ni na obrazu, na dlanih in na podplatih, zato lahko tukaj izvajamo refleksno terapijo, zaradi tega, ker prijemo preko fascije je povezano, poduje vse naše informacije, je hitreje deluje kot živčni sistem in preko fascije lahko delujemo na celotno telo, zato lahko refleksoterapijo, preko refleksoterapije zmasiramo, kako narečem, se taknemo celotnega telesa ravno preko globoke fascije. In drugi tip celulita, če nimaš maščobe, pa imaš polno malih jamic, tako da je fascija je, kako rečem, not potegena, zlepljena in mi z masažo
z masažo podaljšujemo, povečujemo elastičnost fascije, ampak ne samo s tem, moramo tudi z segrevanjem, pa moramo z ustrezno hidriranostjo, z vodo. Tako da fascija je lahko zlepljena. Zakaj nastane zlepljena fascija, je več razlogov. En izmed razlogov je lahko ful stres, lahko je ful povečana telesna aktivnost športna, zato mi ful to res želimo individualno, da nas stranke sprašujejo oziroma da me vprašaš individualno, ker samo s pomočjo vprašalnika jaz lahko tebi odgovorim, pa ti povem, kaj ok, kaj ni. Ni ok, da jaz za nič ne delam, bom pa naenkrat začela preveč intenzivno se obremenjevati telesno z športom. To ni ok za fascijo, moramo postopoma. In najboljše vaje za fascijo so joga, pilates, vse raztezne vaje. To je v bistvu to, no, na kratko odgovorjeno. Tako da je odvisno od tega, kakšno stanje imaš prej, pa kaj je vzrok tega, da je to stanje nastalo, kaj lahko s pomodoro terapijo dosežeš, kolikem času. Če si suha, pa nimaš nič maščobe, pa imaš res tisto samo zlepljeno fascijo, je praviloma vedno od tam 15, 20, 30 pomodoro terapij potrebno, da boš imela neki ful rezultat. Naslednja stvar, kaj je pomembno, ki je pač pomembna informacija, je, ali ti je celulitis stopil, ker vsako pomodoro terapijo, to kot smo te posebej opozorili, bo se bo zgodilo, da bo celulit vse to, kaj imamo v globini, boš potegnila na površje in postane slabše. Kdaj se to zgodi? Lahko se to zgodi, ko maj 7, 8, 9, pol avtomatsko vemo, da rabiš še 10 madero terapij ali več zraven za neki uspešni rezultat. In preoblikovanje telesa s pomočjo madero terapije, čeprav daje že ful super rezultate na začetku pri nekaterih, pri skoraj vseh, no, je vseeno potrebno vedeti, da je to ful proces, zaradi tega, ker celulita oziroma večne teže nismo dobili skozi noč in tudi skozi noč se ne moramo tega znebiti, tako da žal čudežne tabletke, čudežne diete, čudežnega čaja, čudežnega valčka, čudežnega ne vem kaj, nismo izumili še zaenkrat, ki bi delovalo čez noč, tak enako je proces preoblikovanja s pomočjo madero terapije dolgotrajen. Kako dolgotrajen? Pa ful odvisno od različnih večjih dejavnikov, kot so starost, spanje, energija, hormonsko neravnovesje in vse ostalo. Tako da jaz pripravljam zdaj v kratkem en Zoom webinar, kjer bomo šle skupaj skozi vsa vprašanja, ki so pomembne in boš naredila samo analizo, da boš točno vedela, da se lahko sama analiziraš, kako dolgo bo trajal približno proces preoblikovanja telesa in zakaj ti v preteklosti ni uspelo mogoče. Tako da na vprašanje, zakaj po 8 madero terapijah nimam rezultata, moramo vedeti, kak je odziv telesa, koliko časa delaš madero terapijo, mogla bi sicer vedeti najprej vse tvoje stanje, ampak na hitro, da to odgovorim, kakšen je odziv telesa, kakšna je minutaža, na katerem predelu, kakšen je odziv telesa na splošno, po madero terapiji si zraven vključila kaj ostalega, kot povečano gibanje, potenje, kak je se prehrano, ali je mogoče v tem 8 tednu, za ko je čas karantene, mogoče še bolj stresno za tebe, ker na zlepljeno fascijo ful vpliva stres, polje potem moramo vedeti, če je celulitis stopil ali ni stopil, ali imaš preveč maščobe in celulit zaradi tega, ali imaš celulit zaradi zlepljene fascije, ali imaš celulit, mogoče tretji tip celulita, pa je celulit zaradi povečanja odvečne tekočine v področju, kjer pač imaš celulit. Tako da je v bistvu še to potrebno odgovoriti in pol ti bo lažje nekako, boš si lažje sama postavila tisto mero, zaradi tega, ker tisti rezultati, ko jih mi z veseljem objavljamo, ko delujejo že kak način, ko je po prvi madero terapiji ful wow efekt, lahko te zavedejo in si nesrečna, ker ti pa še nimaš po 8 madero terapijah nekega rezultata in te to lahko
Nehaš izvajati madera terapijo doma, ampak ne nehat, bodi motivirana in zato za tebe posebej, pa za vse ostale, ki imate podobne probleme, pripravljam poseben Zoom, kot sem rekla, Zoom webinar, kjer bomo skupaj šli skozi vsa vprašanja, skozi vse vzroke, ki so pomembni, da vemo, kakšno je stanje, prekaj nas je pripeljalo, ker celulit pa povečana teža, slab tonus kože je posledica ničesa, kaj smo delali v preteklosti. In fajn je to ugotoviti, da ne apliciramo preteklost, isto ponavljamo, pa samo apliciramo na prihodnost, ampak da smo zavestne, to ugotovimo, vemo, kaj približno lahko naredimo, da naredimo drugačno stanje. Ne samo, da s pomočjo madera terapije si preoblikujemo telo, ker nam bo to stanje, mogoče ki nam povzroča zlepeno fascijo, posledično s tem celulit, aplicirano na prihodnost, če ne bomo odpravljali vzroka. Tako da želim, da je preoblikovanje telesa s pomočjo madera terapije lahkotno in radostno, ampak najprej rabimo znanje in s pomočjo informacije lahko pridemo do transformacije. Tako da to je prvi del odgovora, v drugem delu odgovora pa ti odgovorim na vprašanje, s katerimi valčki, na katerem predelu oziroma kako dolgo moraš se masirati, da boš imela najboljše rezultate.